Dus zalig voor de een gezamenlijke termen in de podcast. In... Zdaj, sam ne morem domnevati, da je publika dobro seznanjena, da ste dobro seznanjeni s to idejo. Pravzaprav moram domnevati, da marsikdo med vami ni dobro seznanjen s to idejo, zato ker imam veliko dokazov o tem, da te niso seznanjeni tudi tisti, ki bi morali biti. Kako si lahko predstavljamo reševanje tega stanja stvari? Jaz vidim napore, možne napore v dveh smerih. V tem, da delo, ki je na voljo, razdelimo tako, da imajo do njega vsi enak dostop, da torej zmanjšujemo, ne vem, standardne oblike, sedaj še standardne oblike dela tako, da bodo sproščene delovne ure na voljo tudi za tiste, ki so danes brez dela, pa ki imajo prekarne oblike dela. In druga možnost je ta, da ta, ki jo ponuja izrecno, najbolj, mislim, ki jo naslavlja univerzalni temeljni dohodek, da pripoznamo, torej damo nekaj več socialne varnosti tistim, ki so v najbolj težkem položaju. To naredi ideja univerzalnega temeljnega dohodka. Da pa to idejo uvedem, sem si omislil nekaj tweet, ki me je nekako malce razjezil in sem se tudi vključil v to debato, ki jo ne bom prikazoval, ampak vam jo bom samo malo posnel. Zakaj gre namreč? Poglejte, prebrali ste si vsebino, malo sem bil pomislek, da bi tu upletil nekoga, ne gre mi za to, da bi posebej izpostavil prav to ime, ampak je to ime značilno, zato ker gre za strokovnjaka za javno upravo in gre za bivšega ministra za tega področja, ki je naredil gesto, s katero se je pridružil, lahko rečem, nizu uglednih javnih oseb, ki so ravnale na nek način na kaj je v tem tweetu tisto, kar mene zanima. Opredeli univerzalni temeljni dohodek za neumnost, na kar se je, tega vam ne moram dokazovati, preveč časa je uporabo, gledali si boste, če hočete, sami. Twitter je javna komunikacija, a ne, in prav zato sem si tudi dovolil, da to objavim, ker je konc koncu že po svoji zasnovi javno. No, izkazalo se je, da pa pravzaprav ideje ne poznam. Ne, jaz sem ga spodbudil k temu, da se nekako glede tega izjasnil in izkazalo se je, da ideje ne pozna. Ne poznaje in imajo za neumnost. Sprašujem se, ali je to umno. In ali je to umno, bom rekel, z lahkoto izreči v javnosti, imeti takšno javno avtoriteto, takšen javen sloves, kot ga ima ta oseba. In pravim, je ne prvi, ta več zadnji v nizu, ki je to storil. Pogovarjal sem se z marsikaterim ekonomistom, ki prav tako ni poznal te ideje, pa jo je obsojal, trdil je, da je nemogoča, pa obstaja seveda študija, ki matematično in z ekonomističnim žegnom dokazuje, da je ta univerzalni dohodek v seveda razmeroma skromnem obsegu možen v Sloveniji in tako naprej in tako naprej. Skratka, moje prvo sporočilo v zvezi z univerzalnim temeljnim dohodkom je, treba ga je spoznati. Zato, da ga spoznaš, pa verjetno ni čisto dovoljeno tako uvodno beseda, kot jo bom danes ponudil, ampak verjetno je treba vzeti enega od tistih dveh, treh, štirih besedil, ki jih imamo v slovenskem jeziku in v enem popoldnevu verjetno to idejo spoznaš. Zdaj, če grem nekako naprej, torej, tudi tisti, za katere se najbolj predpostavlja, da bi morali idejo univerzalnega temeljnega dohodka poznati, v Sloveniji ne poznajo, zlasti to velja za tiste, ki ideji nasprotujejo, domnevam, da je smiselno ponuditi dovolj jasno opredelitev te ideje. Namreč, Z gospodom, ki ste ga opazovali na sliki in brali njegove misli zdaj, je bila debata prav o tem, ne, da ne obstaja, trdi on, definicija tega, kaj je univerzalni temeljni dohodek. Ne, ni res. O definiciji ni nobenega spora. Definicija je samo ena in ta je vsebuje te elemente, ki jih vidite sedele prikazane na zaslonu. Deloma je vsebovano že v samem imenu, a ne same, bom rekel, institucije, samega instituta, gre za dohodek, ki je univerzalen, ki je temelj, ki je denarni, lahko rečemo, da je ta dohodek pravzaprav zdaj preveden v D kot denar, in
zelo pomembno, to, kar je navedeno na koncu, na dnu zaslona, da je to dvakratno nepogojen dohodek, križno lahko rečemo nepogojen dohodek in prav v tem je mogoče njegova največja novost, glede na dosedanje delovanje socialne države, namreč, da ni pogojen ne z višino prejemkov ali prihodkov prejemnika, ne z njegovo pripravljenost sprejeti delo. Zlasti slednje je tisti definicijski element UTD-ja, ki je gotovo najbolj sporen in najbolj kontroverzen. Njegova obramba verjetno zahteva največ časa. Prosil bi Marka, da me pet minut pred mi poteče moj čas, tudi opozori za nekim signalom, tako da se bom znal orientirati glede časa, ki ga imam na voljo. Da ne bi izostala diskusija, namreč verjamem, da in tudi upam, da bo najbolj zajevalne, najbolj zanimive stvari mogoče reči šele izhajajoč iz vaših reakcij na to, kar vam bom povedal. Torej, komentiramo nekoliko te definicijske elemente. Dohodek je univerzalen, beseda sama seveda je zelo jasna, seveda je pa lahko vedno lahko interpretiramo malce tako ali malo drugače. Ena dilem je, ali je to dohodek za državljane ali za prebivalce. Tisti, ki zagovarjajo državljanski dohodek, ga tako tudi imenujejo. Včasih se temu reče tudi državljanski dohodek. Obstaja pa močna logika, da bi to bilo seveda nediskriminatorno za tiste, ki so dolgoletni prebivalci nekega ozemlja in seveda je to možno urediti. Možno je reči, vsakdo, ki dobi, na primer, status rezidenta v neki državi, s tem še ne dobi tudi pravice do prejemanja tega dohodka, pač pa je to nekaj, kar se veže na neko določen pretek določenih let, 5-10 let ali kaj takega. Druga stvar je, ali bomo ta dohodek dajali z rojstvom, ali bomo dajali s polnoletnostjo, kako je z upokojenci. Upokojenci so običajno vključeni v to shemo, mislim, malo katera varianta ga izključuje. To so neke osnovne dileme glede univerzalnosti. Potem atribut temeljnosti. Nekako lahko odgovorimo tudi v tem, da rečemo, UTD je dohodek in ne prihodek. Poznate pomensko razliko med obema terminoma, ki jih uporabljamo v javnosti. Pač prihodek je posmatra dohodek, ne dohodek pred obdavčitvijo. Kar drugače z drugim besedami pomeni, da je ta dohodek nekaj, kar bi ne bilo obdavčeno in kar bi torej v nominalnem znesku vsakdo v resnici prejel in mu nikoli ne bi bilo oduzeto. Torej, v tem smislu temeljni, ker je to tisto, kar je v resnici podlaga za izračunavanje morebitnega davka, ki ga potem plačujemo za dohodke, ki so nad prejemke, ki so nad tem zneskom. Ta dohodek je seveda denarni. To ni nekaj, kar bi prejemali v naturalijah, v uporabnih dobrinah, morda tudi tisti, ki so v resnici zelo, zelo uporabne, tako da jih bolj ali manj vsi uporabljamo in celo vsak dan uporabljamo. V zvezi s to denarnostjo se prvo vprašanje, ki se v javnosti pojavlja, ta njegova višina. Višina je stvar neke diskusije, stvar neke debate od družbe do družbe, seveda od njenega bogatstva in tega, kaj hočemo z ukrepom doseči. Ampak jasno je, da je lažje zagovarjati relativno nizke višine, ki so bolj vzdržne in ki so krati seveda take, da ljudi še motivirajo k temu, da vstopajo na tržišče dela. Kajti seveda je to zelo pomembna postavka za vse tiste, ki trdijo, da bi prejemanje takega dohodka, nepogojenega z delom, pravzaprav drastično zmanjšalo povpraševanje po delu, zvišalo s tem ceno dela in s tem zmanjšalo konkurenčnost okolja, v katerem bi bil uveljavljen. Je pa en drugi element te denarnosti, ki se meni zdi pravzaprav pomembno poudariti. Vsaka
nedenarna oblika pomoči. Naprimer, dana nam je neka storitev, na voljo nam je, ne vem, psihoterapeut, zato da lajša naše strese, kot smo slišali, ali kaj podobnega, je zaznamovana z momentom, ki mu sam nasprotujem in ki mu tudi marsikateri, pravzaprav vsi zagovorniki univerzalnega tema dohodka, bolj ali manj jasno odločeno nasprotujejo in to je nekaj vrste antiliberalna zastavitev. Ne? Zdaj, liberalno tu ne nastopa seveda kot nekaj slabega, pravzaprav nastopa kot vrednota. Mogoče bom bolj jasen, če bom rekel, da so take oblike pomoči paternalistične, da so pokroviteljske do prejemnika, ker mu ponujajo neko izgotovljeno škatlico v sistemu vzami ali pusti. Seveda, če pustiš, ne dobiš ni česar, če vzameš točno to, kar ti ponujajo. Univerzalni temeljni dohodek kot denarni prejemek je seveda prejemek, ki nam daje na voljo to, kar je v tržnem gospodarstvu, lahko rečemo, univerzalno sredstvo. Denar je to, kar potrebujemo za katerikoli projekt, si ga zamislimo in ga hočemo realizirati v takšni družbi in nam torej pušča odprtost za naše individualne cilje, ne da bi te cilje kakorkoli družbeno kanalizirali, prilagajali in vodili in s tem seveda bili pokroviteljski do avtonomije posameznika. No, in tu smo potem še pri njegovi nepogojenosti. Prva je pravzaprav enostavna. Ne? Nekdo bo rekel, in seveda tudi ta misla je zelo pogosta, zakaj dati bogatemu univerzalni temeljni dohodek? Odgovor je enostaven. Damo ga zato, da ohranjamo univerzalnost, ampak v resnici mu ga z eno roko dajemo, z drugo roko pa vzamemo in ga ne vzamemo v enkratniku, ampak vzamemo v večkratniku njegove vrednosti. Bogati plačujejo davke, ki so višji od dohodka, ki ga prejmejo. To se zdi morda nekako zapleteno, v resnici pa dan danes v finančnih transakcijah zelo enostavna storitev, to zgleda samo kot neka bom rekel, čisto obračunska operacija, ki kompjuterju vzame kakšno tisočinko sekunde, ali pa še to ne, in je stvar upravljena. Ne? Torej, ni nobene nevarnosti, da bi bogatejši še bolj bogat zato, ker prejema UTD. Vse opcije, predstavitve te ideje so opcije, ki seveda pomenijo prerasporeditev premoženja k tistim, ki imajo, tistim, ki imajo manj, ki so najbolj prekarnem položaju. Res pa je, da seveda smo v takih časih, da se lahko nekdo, ki ima danes zelo veliko in plačuje velike davke, zelo kmalo znajde na drugi strani tega vrtečega se kolesa. A ne? Poglejte v Italiji potrese, poglejte ne vem, propade podjetje in nekrivdne propade podjetje, tako naprej. Tisti, ki je danes še zalagal UTD, ga bo mogoče naslednji dan potreboval. UTD je torej tista mreža, ki jo vse skozi imamo in ki nam daje neko osnovno socialno varnost v življenju in nam daje nekaj gotovosti, nekaj verjetno tudi samo zaupanja, povrne nam nekaj dostojanstva in reši, če ne drugega, tudi v najbolj minimalni obliki, kot si je zamislila avtorica predloga uvedbe tega dohodka v Sloveniji, nam daje nekaj. Ne? Poglejte, spomnim se množičnega odpuščanja v Gorenju in potem v Muri. In spomnim se poročanj novinarjev, ki so govorili, ja, ti ljudje bodo zdaj šli na zavod za poslovanje, dokazovali svoj status, po nekaj mesecih bodo prejeli prvi prejemek, prvo nadomestilo za brezposelnost. To se z UTD-jem odpravi. UTD je tu, v trenutku, ko dobiš odpoved, je UTD ostal. UTD je ostane ta mučna operacija, ta zakasnitev, to dokazovanje, ki je samo po sebi mučno v javnosti in zakasnitev, ki je prav tako mučna, če ne še bolj, sta upravljena. Ja. Ta nepripravljenost sprejeti delo pa je, ali ste tu imamo bolj zapleteno argumentacijo, ki bo, ravno kar sem dobil znak, da je 5 minut še do konca mojega časa na voljo, je bolj zapletena in mogoče bi jo celo preskočil, ampak zelo pomembna točka je natančno v tem, kar bom preskočil, ali pa vsaj večinoma preskočil, ker seveda je ekonomistični ugovor, da je treba
vse temu odpovedati, ker bo pač posledica taka, kot sem že malo prej povedal. V resnici se da dokazovati nasprotno. Danes rabimo motivirane zaposlene, zaposlene, ki bodo kreativni na svojem delu, tudi če bodo opravljali zelo mehansko delo, tudi tam danes ni več čista repeticija, tudi tam je pozitiven odnos do dela, a ne? In samo tisti, ki bodo takšni, bodo dobri, torej dajmo priložnost tistim, ki v resnici hočejo na delo in dajmo ustvariti možnosti za ta vrtiljak. Če hočeš se nekoliko izpreči, boš izstopil in boš spet vstopil. V resnici UTD deluje pravi tudi kot neke vrste regulator lahko trga dela, v tem smislu, da porazporedi delo tistim, ki ga hoče. A ne? Lažje je izstopiti in lažje je vstopiti. Ja, je oblika, če hočete, flexibility. Gremo naprej. Zelo na hitro. Torej, če ste bil v predstavitvi rečeno, da je UTD neke vrste nadgraditev socialne države, tu mora malce ugovarjati. Ne gre za nadgraditev, gre za kar resno reformo, gre za radikalno reformo, kot rečeno, nova postavka je ta, da socialna država doseže tudi tiste, ki niso pripravljeni delati in jim daje nekaj denarja, to se zdaj ne dogaja in še nekaj drugega je bistveno drugače. Poglejte, sedanja socialna država potrebuje za to, da stopi v prvi plan in začne delovati dokaze, da so dani razlogi, da nastopi. Torej, morate dokazati, da ste brezposelni, da ste pod življenjski minimum, da imate otroka in da potrebujete otroške dokladke. Skratka, najprej dokažeš, potem prejmeš. To je logika sedanje države, ki deluje torej ex post, zakasnitvijo, z obračunom na zakasnitvijo. Logika UTD je radikalna prenova te države zato, ker zapušča logiko ex post, zakasnitveno logiko delovanja in uvaja logiko ex ante. Logiko, ki sprejme idejo, da je treba pomagati ljudem pri vstopu na trg dela in izenačevati možnosti ob vstopu na trg dela. Ne pa šele potem, ko se te razlike, te učinki trga dela začnejo kazati in kažejo tako, da nekdo potegne kratko. Ne? Spustil bom nekaj alinej tukaj in šel takoj še na socialdemokratske in liberalni element. Glejte, o liberalnem sem že razložil. O liberalnem sem že nekaj rekel. Jasno pa je, da je tisti element, ki ga najpogosteje postavljajo v ospredje, socialdemokratski element. Torej, seveda, to je boj, recimo, da je jedro socialdemokratskega elementa opcije ali gibanje usmeritve ta, da se bojuje proti revščini in mislim, da sem tudi o tem že dovolj rekel. Mogoče še beseda o sindikatih, UTD in sindikate, veste, tu je neka zanimiva zgodba, namreč so empirični in dokazi o tem, da sindikati ne podpirajo UTD-ja. UTD in sindikati ne gredo z roko v roki, ampak so, bom rekel, križarske vojne med tema dvema, bom rekel, entitetama, če jih lahko tako imenujem, zelo različno kot sta. Ne? Eno je koncept, druga je neka organizacija. Veliki tradicionalni sindikati so proti UTD-ju iz nekega predvidljivega razloga. Zato, ker je UTD v resnici na politični ravni rešeno tisto vprašanje, ki daje sindikatom smisel obstoja, običajnim sindikatom. Ne? Običajnim sindikatom, ki pravijo, dajmo se boriti za naše stanovske pravice. Jaz vsakemu takemu sindikalistu rečem, poglejte, na nek način boj za vaše stanovske pravice pomeni je boj proti tistim, ki bi se radi borili, pa se ne morejo, ker so brezposelni, ker so prekarci, in tako naprej. In imamo potem seveda pripadnike drugih sindikatov, ki skratka speljajo spirale en proti drugemu. Ta ideja napravi most čez sindikalno gibanje in zahteva rešitev na politični ravni. Na UTD je pravzaprav politični predlog, ki razprši, ki reši to, kar je
pogajalsko orožje sindikatov in jih naredi za bolj ali manj smiselno. Zato so med levičarji v Sloveniji, ki nasprotujejo tej ideji, ki dosega zelo širok konsenz v Sloveniji, moram reči, značilno je, da so sindikalisti pozitivni. Tisti, ki so se izjasnili, ki so sploh hoteli se o tem izreči, so bili dokaj jasno proti tej ideji. No, in zdaj še nekaj, kar je še zlasti pomembno. Jaz vem, da je moj čas že pri koncu, realno, ne, ampak si bom vzel kakšno minuto tudi sam. V resnici to, kar je mogoče najbolj nekako smiselno nadaljevati, bom rekel, nagovor tega, kar je vaš položaj in vaša pozicija. Vete, to, kar sem ponudil zdaj, je neko, bom rekel, uveljavljeno, klasično lahko rečem, moralno upravičenje univerzalnega temeljnega dohodka. Pač to je način sodelovanja socialne države, ki tistim, ki so na nižjem položaju, zagotavlja neko človeško dostojanstvo. Pika, ne? To je bilo jedro tega, kar sem doslej govoril. Zdaj bom pa predlagal neko drugo pot upravičenja UTD-ja, ki gre precej drugače. Ne? Izhajamo iz ideje, ki je razvil že v 18. stoletju eden od razsvetljenskih mislecov in ki je ugotovil preprosto takole, Thomas Paine je bil to, ne? Da je pravzaprav vsak državljan v nekem smislu idealni lastnik idealnega majhnega, sorazmerno majhnega deleža državnega ozemlja. Ne? Kot tak, ima seveda pravico do rente od iz tega zemljišča. Ne veste, zemljiška renta je temeljna oblika v resnici ustvarjanja nove vrednosti. Ne? Ta novo ustvarjena vrednost ni nujno, da gre državi direktno v upravljanje, ali pa se lahko zmenimo dobro, del jo gre tudi državi za vojsko in ne vem kaj, ampak en del jo gre pa tistemu, ki je ta, ki je lastnik, torej posamezniku neposredno. In to je seveda razlog, zelo, bom rekel, tehten razlog, težko ga je po mojem zbrisati, za nek prejemek, ki nam ga daje država kot tisti, če hočete, generalni kapitalist ali pa lastnik tega ozemlja, ki nam potem distribuira to, kar nam pripada. Tu ne gre več za to, da bi karkoli prosili, ampak gre za to, da je to nekaj, kar nam pripada. No, in potem imamo še drugo argumentacijo, ki to je zelo pomembno, se z to združi. In je lahko rekel, računamo na njo, gledamo kot neko nadgradnjo. Glejte, doslej smo govorili, oziroma moja dva predgovornika sta govorila o prekarizaciji kot procesu. No, krati smo rekli, da je to proces, ki mu ni videti konca in ki bo postal generalnost. Moja ideja je, dobro, mislimo točno to, generalnost. Kaj pa to pomeni? Pomeni pravzaprav, da smo vsi mi v stanju neke bolj ali manj brezposelnosti ali brezposelnosti, ki ima neke oblike delovnih storitvenih odnosov in tako naprej, smo produktivni. Če zapustimo malo pojem dela, in upeljamo pojem produktivnosti, se nam slika obrne in to, kar je neko pravzaprav končno stanje nekega neželenega procesa, se pokaže kot neko pravzaprav že današnje generalno stanje. Trdim, da smo že danes v resnici na mnoge načine vsi produktivni člani družbe, tudi takrat, ko nismo v nobenem delovnem razmerju, ko nismo podpisali pogodbe, ko zapravo niti nečasih ne vemo, da smo produktivni, pa smo produktivni. Zdaj, dokazovati to, lejte, naštel bom par primerov. Seveda je prvi primer, ki ga moram dati, ker je to najbolj obsežen in hrati najbolj prezrt način, a ne, gospodinsko delo. Gospodinsko delo doma je ekonomsko povsem razvrednoteno, ne obstaja ekonometrično in vendar je delo, brez katerega ta družba ne teče. Drugič, imamo veste, vse medijske objave, vse mislite na projekte, kot so Wikipedia in vse forumske in ne vem kakšne prispevke in vse novinarjenje, ki ne poteka kot plačano, ampak kot oglašanje volonterjev z terena. Vse to so stvari, ki proizvajajo vrednost in potem seveda tiste nehotene oblike. Če gremo mimo računa, mimo bančniškega terminala na trgovini, pustimo sledi svojih finančnih transakcij in svojih nakupnih navad, ki so zabeležene in ki so obdelane in proizvajajo dodano vrednost. Evo, vsi smo na nek način kreativni in UTD je lahko
uzrt kot pavšal za to obče družbeno kreativnost. Obe možnosti se seštevata in ustvarita podlago za prejemek. In torej, sam bom s tem zaključil. Moja zadnja beseda pa je opozorila na vaš prekaren, malce danes prekaren plakat o prekarnosti, ne, čisto v slogu v temi, ne, nekako dobro simbolizira idejo, ki jo danes postavljamo v žarišče. Moram reči, da sem zelo naklonjen temu, da se ta boj razume kot boj, ki je internacionalen. Internacionalnost je razsežnost boja, ki je danes povsem prezrta, ki jo nihče več ne izreka, ki je ni politika, ki bi jo hotel imenovati. Tudi na vse zadnje, veste, ljudje EU, seveda internacionalnost znotraj EU, ampak internacionalnost, ki bi šla onkraj Evropske unije, tega pa ni. Česar nobene ideje Evropska unija ne izvaža. Skratka, razumeti boj, ki ga imamo kot boj, ki je na vse zadnje globalen, to je parafraza Marksovega gesla, a ne, se mi zdi zelo pomembno, kajti sam v resnici mislim, da je ta boj v resnici celo sam rešljiv samo na globalni ravni. Dokončno rešljiv samo na globalni ravni. Vse drugo so le vmesne postaje in zavedati se tega, da je treba misliti tudi zadnjo postajo, torej smoter ali kako bi rekel, poslednjo raven tega boja, zato da bi lahko peljali dobro vse druge etape do te zadnje, se mi zdi izjemno pomembno, toliko bolj, ker tega danes pravzaprav v družbi ne vidim na nobeni ravni in je to ena redkih priložnosti, ko lahko to sploh javno preberem. Hvala za vašo pozornost. Ja, meni sranja. Absolutno se strinjam, da je univerzalni temeljni dohodek potreben. Na nek način smo pred letom 12, pred spremembami ZUJF-a, imeli neko minimalno socialno varnost. Povedala bom zakaj, ker se kot študentka noseča odvela in je moja hči dobila vsaj tisti minimalni dohodek pokojnine in tisto razliko do minimalnega varstvenega dohodka. Leta 2012 se je varstveni dohodek odstranil, se pravi, varnost moje hčere se je za 100% znižala. V vseh teh letih ljudje smo aktivni, to je res, aktivni smo na različne načine. Nobenega dvoma ni, da je to nujno, ampak kar bi poprašala, višina UTD-ja. Neko varnost, zame ni dovolj neka varnost, zame je dovolj tista minimalna varnost in definirati, kaj je minimalna varnost. Minimalna varnost, dostojanstvo človeka, da skozi mesec preživi, se pravi, da je 5 osnovnih človekovih potreb narejenih, ne glede na to, a dela ali ne dela. Ne? Verjetno se bo gospa profesorca strinjala, da smo socialna bitja, in da vse, kar je nastalo do leta 2016, je nastalo skozi neko kreativo in da ta kreativa ni bila nikjer prisiljena. Ne? V vseh inštitutih, karkoli računalniških, se je kreirala in ti ljudi nikoli niso bili posiljeni. Mi pa zdaj delamo robotizacijo in v bistvu od ljudi robote, ki ne nehajo misliti, hkrati pa hočemo, da ne živijo. To je kaj ubijamo. Da o višini UTD-ja, če bi lahko malo. Hvala za vprašanje. Jaz se bom odzval tukaj zelo kratko. Poglejte, opozoril bom na to, da kar sem v resnici imel pripravljeno kot zadnji slajd, ampak zaradi moje tehnične nesposobnosti tega na koncu nisem niti izpeljal. Hotel sem vas opozoriti na to, da je treba prebrati to, kar je o UTD-ju pomenilnega v Sloveniji že napisano. Najpomembnejši vir na spletu je vir, ki ga najdete znotraj spletišča Zofijini ljubimci pod stran UTD. Tam znotraj pod strani UTD imate bogat arhiv posameznih obvestil, posameznih razpravic, ampak tudi pomembna teoretska dela in jaz bom opozoril na eno. Dr. Valerija Korošec je pred 6 leti napisala študijo, gospa je, kolegica je zaposlena na uradu na UMR-ju, študijo predloga, kateri predlaga uvedbo UTD v Sloveniji,
Študija je med drugim bila recenzirana od doktorja Menzingerja, eden od recenzentov je bil on. In to je študija, ki jo ekonomisti prezirajo, prezirajo v tem smislu, da jo sploh, da jo ignorirajo in to hote na nek način. Hkrati pa nihče, veste, trdijo, da UTD ni mogoč, hkrati pa te študije nihče še ni resno kritiziral, ker jo vsi ignorira. No, in predlog, ki ga daje kolegica, je tak. Trdi, da je mogoče upeljati v Sloveniji UTD v višini 300 oziroma 350 evrov z dodatnim vaučerjem, ne da bi porabili več, kot je porabljeno zdaj, kot porabi zdaj socialna država, pri čemer pozor, in tu boste šli sami gledati natančno, seveda ukinjeni so marsikateri sedanji transferi, gre seveda samo za, če hočete reči, neke vrste računsko operacijo, kjer so sedanji transferi preprosto prevedeni v UTD, ampak rezultat je ta, da ni dodatnih stroškov. Skratka, že 300 evrov za sedanjimi stroški, to je možno, oziroma 350 evrov. A ne? Morda to ni dovolj, to je seveda pod življenjskim minimumom. A ne? To ni dovolj. Ampak to je to, kar tudi sedanja socialna država daje. Ne, hočem reči, to ni slabše od tega, kar daje, hkrati pa ta rešitev reši tisto situacijo, na katero sem opozoril. Delavci, ki so odpuščeni, imajo UTD in ne gredo na socialni zavod dokazovati svojo potrebo po dodatni socialnem transferju. Ne, to je konkretna dobrobit. Seveda pa je potem, ko je enkrat let prebit, po mojem mnenju, veliko lažje se bojevati za višji, za obsežnejši UTD, kot je to možno, preden se sploh uvede.